Jutranji obraz. Kako se počutiš? Kje si spal? V zavetišču za? Bolj na glas. Brezdomne uporabnike drog. Aha, si se naspal? Ne, še. Ha. Ne, še. Omarica. Vsak dobi omarico. Viktorija in Damija. In kako zgleda zavetišče? Malo je skrito. Dnevni prostor. Evo ga. Dnevni prostor. Tam je zadnja kadilnica. Temne so sobe. Tri sobe za kapaciteto 15 ljudi. In tle so tuši in WC. Imamo WC zaposleni. Tam so moški pisoari. Sušilni stroj. Tlele je tudi pralni stroj. Pralni stroj. Kuhinja še ni narejena. Dajmo mrož. Kadilnica. In tukaj so sobe. Za letišču, za uporabnike nedovoljenih drog. Tukaj sva danes prenočila. Z tega, ker so najino bazo za plombiran, zabili žeblji, sva od zdaj naprej v zavetišču za uporabnike nedovoljenih drog. Ker sem spadala, simpa kako so.